Dobar dan in lepo zdrav energijske napovedi dneva. Z vami sem Andreja. Četrtek, 2. maj je in dan bo prinašal precej notranje refleksije in introspekcije. Luna v vodnarju do večera spodbuja inovativne misli in družbeno osveščenost. Ob 20:52, ko Luna preide v ribi, se lahko osredotočite na čustva, duhovnost in intuicijo. Hkrati pa Pluton začne danes retrogradno gibanje ob 19:47, kar pomeni, da bo poudarjena potreba po raziskovanju lastnih globin, transformaciji in osvobajanju od preteklih bremen. To je čas za notranje raziskovanje in sprejemanje sprememb, ki nas vodijo k osebnemu razvoju, še posebej, če ste nagnjeni k alergijam ali imate avtoimune bolezni. V tem primeru vabljeni na zmenek z dušo v maju 14. do 20. z mano na otok Krapan, prijavite pa se na andreja@angel.si. Vrtnarstvo je čas za cvet, za kaljenje, sajenje, saditev, nego cvetnic, cvetočih grmovnic in cvetoče zelenjave, ki jo dobro v teh dneh tudi več dodati prehrano. Najmočnejši vpliv boste čutili dvojčki, levi, tehnice, škorpioni, vodnari in ribe. Barva dneva je danes črna in spodbuja v samopoglobitev in v notranji mir. Hvala za pozornost in srečno!